ta odnos je zdaj, ti mene kriviš, ampak nehal se je zaradi v bistvu tega, ker je tebe pač neki motil in se je to nabiralo in tega mi pač nisi dovedeti, jaz nisem mogel, da je karkoli narobe in tako so se pač velike enih teh, res sem imel 2 ali 3 najboljše prijatelje, s katerimi smo se družili res vsak dan po 2-3 leta skup, pa sem jim res ogromno pomagal, mogoče še celo veliko bolj jaz njim, kot oni meni, veliko so mogoče več interesa oni imeli od mene, kot jaz od njih, pa pol na koncu vidiš, a ni škoda, da nekoga ti imaš za prijatelja, pa vidiš ga kot prijatelja, on pa tebe gleda skozi neke druge oči in pol te stvari se pač naberajo in tudi z večino, z dostimi ljudmi, ki sem se nehal družiti, je bilo lih to zato, ker se nisem več puščal izkoriščati. In to se je pa zgodil pač leta 2018-2019, ker sem pač z kariero prišel do neke točke, ker sem lahko se normalno pač preživljal, ker sem zaslužil pač nek denar, šel v poslovne vode, odprl svojo firmo, svoj band, ker so mi stvari zalaufale, in na določeni točki sem videl pač, kdo mogoče me izkorišča, pa je z mano iz nekih teh namenov in ker sem pač to odrezal, je folku kar bilo, mi sem odrezal. Sem jim jasno to dal vedeti in ker so ljudje pač videli, da se jaz zavedam tega, da so z mano sami izkoristi, pa da mi pač po domač povedan glumijo prijatelje, jim je pol bilo, video je, koliko je ura, zdaj pa ga ne moramo več izkoriščati in so iz mojega lajfa zginili, pa jim nisem jaz rekel, da morajo iti stran. In pol pač vidiš, kako folk odpada, en pa po en. In mislim, kako je zdaj isto ful dobra beseda je rekel je Snoop Dogg je rekel, kako se pač tvoj življenjski krog prijateljev, jaz pravim, krog kolegov se iz dneva v dan oža, v hrbete zabode ista roka, kot te boža. To je ena moja znana rima iz komada iz leta 2010 še, pa jo še danes sem jo pol dal en komad, kasneje leta 2020, pa jo še danes uporabljam in folk, skozi objavljam to stanje na Facebook ali pa na Instagram, zgori Facebooku si lajkajo, pišejo vse. To je močno to, da dejansko Snoop Dogg je rekel nekaj v tem smislu, kar mi je bilo ful všeč, da v bistvu tudi v lifeu ti pač napreduješ, uspenjaš se po neki karierni lestvici proti nekem vrhu, neki pač delaš, dosegaš neke cilje, v lifeu ti gre pač dobro, imaš pa folk, s katerimi si se družil, ampak oni niso na tej isti točki, oni pa stagnirajo, nič se jim v lifeu pač ne izboljšuje, ne grejo naprej, skozi so na isti točki in ti, ko greš gor, tudi ne moš imeti skozi tak folk ob sebi, ki te vleče dol, ki te bremza, ker ti dejansko, vse mogoče z njimi ti je neko dobro druženje, ampak vidiš, da po določenem cajtu, po večjih letih več nimaš istih teh nekih skupnih točk, niti za pogovor, niti za druženje, niti da se oni ne morejo s tvojim načinom lifea pač poistovetiti in jih pač moraš pustiti za sabo, Jaz sem še zmeri dober z vsemi, pa z vsemi imam res dobre odnose, nimam nobenega tako, da bi rekel sovražnika ali pa z nekom, da sem pač skregan z vsemi, če sem bil, sem pač to pač razrešil, vsem želim vse najboljši in tudi lažje tako živim, da ne moram skozi neki se ozirati, kaj bo, a se mi bo kdo kje maščeval ali pa mi kakšno, kako bi rekel, prepreko ali pa, da lahko mirno pač spiš, in to moraš pač pri sebi pač razčistiti. Tako da, ful je odvisen od tega, kako bi rekel, kakšno imaš tudi družbo, pa kakšno imaš komunikacijo s folkom. Meni se zdi, da je zelo pomembno, da si ful odprt pa v vseh teh družinskih odnosih, frendovskih odnosih, poslovnih odnosih, karkoli pač delaš, da iskreno poveš, kaj misliš in da tudi daš vedeti, kakšni so tvoji nameni. Ker sigurno vsak ima neke pač svoje skrite namene, ampak jaz sem zmeri bil tak, mogoče celo pač preveč odprt, zato sem pa tudi dosti folka v lifeu zgubil, zaradi tega, ker sem bil to, kar sem, pa ker sem povedal to, kar si mislim, ampak bolj mi je tako, kakor pa da imam napačne ljudi ob sebi. Sigurno. Odprtost je ključ za dobre odnose, da tako čutiš, da si z nekom povezan, ker tudi, če ti skrivaš nekaj, pa ne vemo zdaj jasno, da skrivaš, čuti se to v odnosu, in odprto se tudi čuta, in je tako, dva se res povežeta, in moraš imeti ljudi, ki so sposobni slišati karkoli, karkoli, da ti lahko res poveš, tole sem pa, in sam poslušajo, se ne upenjajo noter, in pol to lahko razrešiš skoraj karkoli. V odnosih. Mislim pa, da poštekajo, kad ti nekomu nekaj razlagaš, doskrat je tako, sem že videl, kad sem jaz razlagal neke pač svoje probleme, da folk mogoče ni poštekal, ampak je samo sej bo, veš,
najboljši so mi unika. Ja, sej bo, ma ne sekeri se bo vse pač kul. Nisi mi nič s tem, ok, pomiriš nekoga, ampak nisi pa konkretno nič pač prispeval k temu, da se človek boljš počuti ali pa da reš nek problem. In pol dejansko vidiš, da dosti folku, s katerimi se mogoče družiš, zaradi njihovih lastnih problemov se dobro počutijo, če imaš tudi ti nek problem, samo zato, da se lahko poistovetijo s tem, ok, tudi on ima probleme, nisem jaz edini v lifeu, kam ima probleme, pa ni moj life pač popolna. In meni je žal, da je tako, da se folk, ne bom rekel, naslaja, ampak da je vesel, da imaš ti tudi nek pač problem, in da ti ni life tok popoln pa dober, kot pač si oni pač predstavljajo in pol pridemo do tega, da vidiš, da ne samo v Sloveniji, ampak tudi povsod kot drugje je dost te mentalitete, zavist, ljubosumje, joj, tama, ne vem, uspel mu je to pa to, kupil si je nov avto, kupil si je stanovanje, ker da mu ne moš prvoščati vsaka čast, ne bo vesel, ne bo srečen, se bo meni to odratal, čeprav ti mogoče še to ni ratal, Tistim, ki je že pač to ratal, pa ki to imajo, pa ki jih ti mogoče ne ogrožaš zaradi tega, ali pa se zaradi tega ne bojo slabo počutili, bojo rekli, kul, svaka čast. Ampak folk, ki mogoče pa tega še ni dosegel, pa bi rad, pa se za to bori in pa kar, a veš, večina ne more kar reči, pa svaka čast, prvoščam v bravo. Ja. Vsaj tako sem pač jaz videl. Ok, drugo je moji oboževalci, fani, pa to ful zdaj, ko sva pač objavila in za roko in poroko, res ful, za roko in poroke še nisva objavila. To bo nosečnost, ja. Datum poroke še ne vem, tako da ne bo kdo me že klical, kdaj bo poroka, nisi me povabil. Ja, nosečnost in to in vejo, koliko mi družina pomeni in koliko mi pomeni to, kako bi rekel, da imam svoj korak pač naprej, da ustvaram svojo družino, svojo zaročenko, ženo, bodočo in tako naprej. In mi ful pomeni, kam je folk res v ogromnem številu, tako so mi res pisali, čestitke, prvoščam vama, ostaneta zaljubljena, čestitke za dojenčka in tako naprej. In sem pač ful vesel, jaz se tako sredotočam na te pozitivne pač stvari, ampak vidim pa tudi tako, je bilo pa par tako mogoče ljudi, s katerimi sem včasih bil dober, pa sem se pač družil, pa so se kar na nek način norčevali mal pač iz tega, a ne, ker pa sem pa videl, pa sem tako mal komuniciral s svojimi frendi, pa smo itak videli, da folk, ki se iz tega pač norčuje, to je sam neka kažejo nezadovoljstvo s svojim lifeom, ker bi oni to v lifeu tudi radi pač imeli, pa tega nimajo in glih tak mogoče. Lažje pa reči, tega sploh nočem, to je to glupo. Ja, meni je to kar neki, zakaj moš to objaviti, kada si edini, si se zaročil, poročil, pa vse. Jaz pač to objavim, ker če že objavljam highlighte, ker imam nek nastop pred 10,000 ljudmi, meni je večji highlight lifea to, da sem zaročen, da imam ob sebi neko partnerko, ki jo pač imam najraje na svetu, ona ima mene in ki skupaj načrtujeva neko prihodnost in poroko in ustvarjava svojo družino in na koncu dneva meni je smisel lifea to, da pač ustvariš svojo družino in da imaš svoje potomce in da pustiš pač nekaj za sabo in tudi si pač rečem, meni bo rojstvo otroka največji dosežek v lifeu, pa ne glede na to, kaj sem vse dosegel v karieri in vse te uspehe, ki sem jih imel pač in v glasbi in nasploh pač tako. In to mi veliko bolj pomeni, kot pa, ne vem, 8,6 milijonov ogledov komada Lagano, ja, mi ful pomeni, ampak žal je pač tako, otrok pa družina mi bo zmeri več prav pomenila. Prav je tako, to je no life, to je ena velika stvar, ko jo narediš. In jaz bi ti rad čestitil tudi, nisem hotel ful, da greva v to. Ne. Ne, zaradi tega, ker si rekel, da je ful novinar, sem to zanimal, pa sem rekel, ok, se lahko folk prebere o teh stvareh, ampak mi je bilo lepo, pa zanimiv, pa ti čestitam, pa sem ful vesel. Čeprav se ne poznavam, ampak sem res iskreno vesel. Hvala. No in sem lepo, je tako, jaz tudi pač vsem ka vidim, ka nekoga pač poznam, čestitam, ker se mi to res zdi pač najlepša pa stvar v življenju, ki jo lahko pač človek naredi, da se poroči, da najde enega kompatibilnega partnerja, ljubezen svojega lifea in da si pač ustvar svojo družino. In šele zdaj se zavedam tega, kako bi rekel, pomena vsega tega, kar sta moja dva starša naredila pač zame in za mojo sestro, ker dejansko se mi zdi, da premalo se zavedamo tega, dokler ti nisi v tej vlogi.